10 let ali če želite 3650 dni, 520 tednov in ne nazadnje neskončno število ur. Ja, toliko časa ansambel Naveza že širi dobro voljo in razveseljuje z glasbo. Kolikrat si dejansko greste vi na živce? Že 10 let. Samo si gremo tako fajn, rahlo na živce, da nam je zelo fajn, ko smo skupaj. Nismo zastonj rekli, da širijo dobro voljo, a ne? Med fanti smeha nikoli ne manjka. Kolikokrat ste se pa dejansko tako oreng skregali, no? Oreng še ni bilo. Je pa prišlo kdaj do kakih malih, manjših tren, oreng pa še ni bilo. Kaj dela? A če se za trenutek zresnimo, povezuje jih tesno prijateljstvo in želja po ustvarjanju. Ta večer so fantje res zahece in sproščeni. Jure se tako uživi, da bi celo rad moj mikrofon. Je namreč tisti, ki je v ansamblu najbolj zgovoren. To sploh ni res. Jaz govorim samo pred kamerami, govorim na odru. Najbolj zgovorni so na Šmitja, Tadej. Tadej je član, ki je pristopil zadnji. Naveza so bili najprej trio. Po dveh letih se jim je pridružil še baritonist. So me zelo lepo sprejeli, so mi dali vedeti, da sem prav tako enakopraven. Kot se spodobi ob takem jubileju, so Naveza pripravili koncert, ki je poleg odličnih gostov. Slišali smo Modrijane, Smeh, Vikend pa Nemir in še mnoge. Postregel še z ganljivim slovesom. Ob zadnji točki so... Predstavili našega novega člana in... javno oznanili, da se od nas poslavlja, kar se tiče odrskega dela, in to pomeni glasbe, Bojan. Bojan pa ne odhaja povsem. Jaz bom fantom naprej postavljal ozvočenje. A ta ansambla, kot so mu rekli ostali, se bo posvetil družini in svoji drugi ljubezni športnemu strelstvu. Enkrat pride do tega, da se treba v življenju odločiti, da treba prestopiti en prag, stopiti v novo življenje. In če smo že pri novem... In našli smo... tega trenerkarja, vse se hecam. Ne, on je zelo hiter fant. Ja, gledaj, moraš se prilagajati 21. stoletju, ja. To je zdaj moderno. Zelo hiter fant je, probleko se eno, ne. Kaj je zelo hiter fant? Hiter fant je. A vsem, v čem je hiter? Ne vem, prašam. Hiter je, predvsem v, recimo, ni bil v vojski, pri oblačenju. In slačenju. Tako. To je 21-letni Iztok Haložan, ki je še nedavno igral pri ansamblu Zadetek. Prihaja iz Rogaške Slatine. Mi smo že bili razmetani, že zdaj, po Sloveniji, ampak smo rekli, to še ni dovolj, dajmo še enega iz Rogaške dobiti. Ja, sem mlad sicer, ampak za fante se marca z mene dela sicer. A že? Ampak, okay. Že, ja. Se boš mogel kar navaditi. Se pravim, zaenkrat se super počutim tu. Prvo stvar, ki so ga naučili... Ki imajo dobre pice. Koncert je bil med drugim torej posvečen tudi slovesu Bojana, ki pa, priznavajo, je najbolj zrel v ansamblu. Torej, hočeš reči, da vi trije niste zreli? Ne, absolutno ne. In čeprav smo spet pri šalah, so ob zaključku koncerta in kariere izkušenega člana Naveze ostali pokazali svoje mehko srce. Sloves je bil čustven. Tak srčno, mogoče snez doživljeno. No? Ne samo Tadej, tudi vsi ostali. Z vso srčnostjo bodo fantje ustvarjali še naprej. Hvala lepa za tak lep intervju, ja, sproščen intervju. Tako jim 15-letnica ne uide, upajo pa tudi na 20 let obstoja.